Pravila igre Pikolovec. Oba tekmovalca imata v roki namig, kje se nahaja prva pika. Ko najdeta piko, jo vzameta in sledita namigu do naslednje pike. Tako nadaljujeta ponovno do naslednje vse do konca. Pozor, lovita samo tisto piko, za katero je podan namig. Šteje se pravilno zaporedje ulovljenih pik. Zmagovalec je tisti, ki v času 3 minut prvi ulovi vseh 12 pik oziroma večje število letih. Igra se začne in konča z zvočnim signalom sodnika. A je kakšna nejasnost? Je vse jasno? Ja, meni je vse jasno. Še dodatno pravilo, ki ga morate oba vedeti. Po tekočih stopnicah gresta v nasprotno smer. Torej, po tistih, ki gredo navzdol, gresta vidva navzgor. Anja, pozor! Premagaj budilkarja zdaj! No? Jaz grem za Anjo. Aha, ja, Bastjan je tule. Pri trafiki išče rdečo. Anja je že dobila prvo piko. Bastjan in gre še po kontrastopnico. Opa, opa. Bastjan, kako ja, ne vidiš? Ja, ni simpel, ni simpel. Ja, Ani gre dobro. Ki je naš Bastjan? Zgubil se je, ne? Bastjan se je... Kaj zgubil se je teče? Lega, lega. Torej, o, zdaj pa že teče, ga že vidim. Ribolovec, lejte. Pa to je naš Bastjan, ne moreš verjeti. Za Švico, do konca. Opa, padu. Pa to je noro. Bastjan teče. Bravo, Bastjan, šel je do frizerskega salona, če se ne motim, ja? Joj, Bastjan, kam je šel Bastjan? Jaz sem ga malo zgubil. Šel je čist v napačno smer. Joj, Bastjan. Še dve minuti, še Bastjan, dve minuti. Bastjan, pa to je igra za petošolce, jebala te. Vse to ne morem verjeti. Bastjan je tule v Mercator centru Kamnik. Sta tekmovalca začela pri coffee shopu, potem pa trafika Mercator, frizerstvo Simple, Modiana, mestna opnika, butik, pizzerija La Storia, Intersport, Direndaj, Jana, urarstvo Heta, čistilnica in pralnica Labot, bistro Orhideja. Ja, meni se zdi, da gre Ani mnogo bolje kot Bastjanu. Tako še minuta 15, še minuta 15. Mislim, da ima Anja že četrto piko. No, Bastjanu gre malce slabše, trenutno ima tretjo. Poglej na piko, Bastjan. Ja, potem tule še Loterija Slovenije, butik Cvetlic Skalje, Nogavice Fabiani, Alpina, Elita, trgovina z obutvijo, Peter Pan, Accessori, Zotik, Tuej, Zlatarna Celje, DZS in Bistro Orhideja. Ali bosta obiskala vse? Bastjan je preletel mene, ko sneta skira. 45 sekund. Hudimana, presneto. Kje je Bastjan? Ta je šel na WC. Bastjan, igrati je treba. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec igre! Bastjan, tvoj prvi komentar? Da ne bi smeli po stopnicah kontra navzgor, tako da bom tožil sam sebe, ker sem štor. Anja, je bilo naporno? Ja, zelo. Zelo tiste stopnice. 12 pik je bilo možno zbrati. Vsak sta imela 12 pik na voljo. Kakšen je končni rezultat? Ja, definitivno ni tak, kot je meril Bastjan. Tesen, namreč Anja je zmagala z 9 proti 5. Oh. Sej, evo, bravo Anja. Bravo Anja, tvoj komentar? Ja, reči. Bil si dober tekmovalec, ne? Pa ne rečem. To je pa vse, ja. Dobar tekmovalec. Si vesela? Ja, zelo, da sem premagala moškega. Je bilo zabavno? Ja, zelo je bilo zabaven. Pa greva še enkrat. Novo v hitovi budilki. Tekmovanje Premagaj budilkarja. Vsak petek lahko izzoveš enega od nas. In če zmagaš, te čaka denarna nagrada.